Hvala, dr. Maruša Verbič-Koprivšek, ki nam bo predstavila disertacijo z naslovom Razvoj slovenske naseljine v Denverju, Colorado, ki jo je tako kot prva kolegica pripravila pod mentorstvom profesora dr. Matjaža Klemenčiča. Lepo pozdravljeni, sem Maruša Verbič-Koprivšek in počaščena sem, da imam priložnost predstaviti vam svojo doktorsko nalogo z naslovom Razvoj slovenske skupnosti v Denverju, Colorado, ki je kot že rečeno nastala pod mentorstvom rednega profesorja dr. Matjaža Klemenčiča ter so mentorstvom rednega profesorja dr. Igorja Mavra. To doktorsko delo predstavlja prvo celovito znanstveno študijo o slovenski skupnosti v Denverju, tretji največji slovenski skupnosti v Coloradu. Bralca natančno seznanja s potekom razvoja slovenske etnične naselbine ter različnimi ravni življenja, organiziranosti in delovanja slovenskih izseljencev v Denverju. Tankajšnji izseljenski skupnosti je tako omogočilo njeno zasluženo umestitev med že raziskane slovenske izseljenske skupnosti v ZDA in na splošno, ter možnost njene primerjave z drugimi izseljenskimi skupnostmi v Coloradu, ZDA in drugod po svetu. Dizertacija je v začetku tega leta pri založbi Inštituta za narodnostno vprašanje doživela tudi svojo knjižno izdajo v obliki znanstvene monografije, naslovljene Razvoj etnične naselbine na primeru Slovencev v Denverju in pa prejela prvo nagrado Urada Vlade Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu za dela z področja izseljenstva. Sama dizertacija je rezultat več kot triletnega intenzivnega raziskovanja, dvoletnega raziskovanja s prebiranjem posameznih zgodovinskih in literarnih virov ter iskanjem, prebiranjem in prepisovanjem ustreznih prispevkov iz slovenskega izseljenskega časopisja v Narodni in univerzitetni knjižnici, dvomesečnega terenskega raziskovanja, ki je potekalo v Minneapolisu, kjer se nahaja Immigration History Research Center in pa Denverju, ter z katerega sem prinesla kar velik kovček različnih uporabnih gradiv. Ter pa enoletnega zbiranja, urejanja, analiziranja, razvrščanja in združevanja vseh pridobljenih podatkov v zaključeno celoto. Pa naj na kratko opišem, kako je potekal sam raziskovalni proces. Cilji raziskave so bili ugotoviti, kdaj, kje, zakaj in kako sta se v Denverju formirali slovenska skupnost in naselbina, kako sta se razvijali, spreminjali, napredovali, nazadovali in ohranjali skozi različno obdobje njunega obstoja, na kakšen način so se pripadniki te skupnosti formalno in neformalno povezovali ter ohranjali slovensko etnično identiteto, kako so funkcionirali v vsakdanjem življenju in na delovnem mestu ter kako so se odzivali na pomembne družbeno-politične dogodke in spremembe. Da bi zadostila namenu in ciljem raziskave, sem se uprla na metode, ki so sicer pri tovrstnih znanstvenih raziskavah že preverjene in kot takšne spoznane za ustrezne. Ker je za uspešno raziskavo posamezne skupnosti potreben celosten pristop, ki zahteva tako zgodovinopisno, sociološko, geografsko, literarno in politološko obravnavo, sem interdisciplinarnost vključila tudi v metodološki pristop proučevanja zgodovinskih virov in literature ter raziskovanje na terenu. Velik poudarek sem namenila zbiranju podatkov iz izseljenskega časopisja oziroma uradnih glasil nekaterih bratskih podpornih organizacij v ZDA. Pri tej metodi sem za vir podatkov uporabila dostopne izdaje uradnih glasil treh organizacij, in sicer Zapadne slovanske zveze, Kranjsko-slovenske katoliške jednote in slovenske narodno podporne jednote, poleg navedenih pa sem v raziskavo vključila tudi podatke iz Ave Marija Koledarja ter mesečnika za slovenske družine v Ameriki Novi svet. Časopise sem izbrala zaradi njihove družbeno-politične specifike, saj vsak zase pokrivajo točno določeno strukturo potencialnih bralcev in piscev.
Poseben pomen za proučevanje slovenske naselbine v Denverju pa ima vsekakor glasilo Zapadne slovanske zveze, ki je tam imela in ima še danes svoj sedež. Raziskovanje na terenu je bilo sestavljeno iz dveh delov, omogočilo pa je pridobitev v Sloveniji nedostopnih podatkov. Prvi del terenske raziskave v Denverju je bil namenjen navezovanju stikov z osebami, ki bi mi v raziskovalnem procesu lahko pomagale. Drugi del pa je težil k dopolnitvi in nadgradnji zgodovinskih virov in literature dostopnih v Sloveniji. V državnem arhivu in javni knjižnici v Denverju sem pridobila informacije o popisih prebivalstva ZDA za leta 1910, 20 in 30, mikrofilme s popisi prebivalstva za konkretno območje Globvila, kjer se je nahajala slovenska naselbina, ter pa zemljevide Denverja in Globvila. Naj na tem mestu omenim, da sem prva v svetovnem merilu primerjalno obravnavala popise prebivalstva ZDA za leta 1910, 20 in 30 na primeru določene naselbine. Na sedežu Zapadne slovanske zveze sem pridobila podatke o zgodovini organizacije v nekdaj slovenski etnični župniji svetega Rožnega Venca in poljski etnični župniji svetega Jožefa, pa podatke o njuni zgodovini, župljanih in sedanjem delovanju. V arhivu Immigration History Research Centra Univerze v Minnesoti v Minneapolisu pa sem poiskala manjkajoče izvode časopisov drugih slovenskih bratskih podpornih organizacij, za katere sem ugotovila, da so za kakovostno raziskavo nepogrešljivi. Pridobljene rezultate sem nato vztrajno združevala in s časoma je bila sestavljena celostna študija. Pa naj v nadaljevanju nanizam nekaj temeljnih ugotovitev o razvoju slovenske skupnosti v Denverju. Prvi priseljenci slovenskega porekla so začeli v Denver v skupinah, prej so se tja priseljevali le določeni posamezniki prihajati sredi 80-ih let 19. stoletja, ko je naseljevanje na območje Globvila sprožila izgradnja topilnice Holden. V začetku 90-ih let 19. stoletja so na območju Globvila delovale že tri topilnice, nova delovna mesta pa so tja pritegnila tudi številne slabo izobražene, nekvalificirane in pogosto nepismene slovenske priseljence. Slovenska skupnost oziroma naselbina v denverski soseski Globvil se je tako pričela formirati v 90-ih letih 19. stoletja. Okrožje Globvil je bilo med najrevnejšimi v mestu, življenje v njem pa sila težko. Določene topilniške družbe so za svoje zaposlene gradile barakarska naselja, nekateri delavci pa so našli domovanja tudi v tako imenovanih boarding housih in pa salonih v Globvilu. Tekom prvih 30 let 20. stoletja so Slovenci v Denverju pridobili tri stvari, ki so bistvene za povezovanje, delovanje in razvoj etnične naselbine na tujih tleh. Povezali so se v društva slovenskih in slovanskih bratskih podpornih organizacij ter leta 1908 ustanovili tudi lokalno zapadno slovansko zvezo Western Slavonic Association. Gre za eno pomembnejših slovenskih bratskih podpornih organizacij v Ameriki, ki je bila v prvi vrsti namenjena predvsem zavarovanju Slovencev v zahodnem delu ZDA, se pravi zahodno od reke Mississippi. In ta organizacija sicer v nekoliko spremenjeni obliki deluje tudi še danes. Leta 1918 so denverski Slovenci kupili poslopje in ustanovili slovenski dom, ki je služil kot narodno središče. Na tem mestu je smotrno izpostaviti, da so pri gradnji in uporabi slovenskega doma v Denverju sodelovala vsa tamkajšnja slovenska društva, tudi obe društvi Kranjsko-slovenske katoliške jednote, kar je bil med Slovenci v ZDA sicer izjemen primer. KSKJ je namreč kot katoliško usmerjena bratska podporna organizacija podpirala predvsem izgradnjo in ustanavljanje cerkvenih ustanov, župnij, medtem ko so bili narodni domovi v dometu liberalno usmerjenih bratskih podpornih organizacij.
Do trenj med podporniki obeh je sicer prihajalo tudi v Denverju, vendar je na koncu vendarle prevladala sloga in pa volja po združevanju. Leta 1918 so slovenski priseljenci skupaj s hrvaškimi ustanovili slovensko-hrvaško župnijo ter leta 1920 zgradili cerkev kraljice svetega Rožnega venca. Prej so obiskovali poljsko cerkev svetega Jožefa v neposrednji bližini in si ves čas prizadevali za ustanovitev lastne župnije. Župnija je imela poleg vloge pri ohranjanju katoliške vere tudi izjemno vlogo pri ohranjanju in pospeševanju slovenske kulture, etničnih navad, jezika in pa običajev. No, vse te pridobitve jasno pričajo o intenzivnem razvoju slovenske skupnosti v Denverju v prvih desetletjih 20. stoletja, poleg tega pa je prebivalstvo slovenskega etničnega porekla v Globvillu tudi dejansko naraslo 443 prebivalcev leta 1910 na 743 leta 1930, kar priča tudi o njeni fizični širitvi. Ustanovitev institucij, temeljnih za delovanje vsake izseljenske skupnosti v ZDA, je pripomogla k znatnemu razcvetu povezovanja in družabnega življenja Slovencev v Denverju, ki je trajal tja nekje do 60. let 20. stoletja. To je bilo obdobje, ko so se Slovenci v novem okolju docela ustalili, osrednje vloge v skupnosti pa so prevzele mlajše generacije, katerih materni jezik je sicer bil še po večini slovenski, a so ga vse redkeje uporabljale in zato tudi vse redkeje znale. Da bi ohranjali in med mlajšimi generacijami pospeševali zanimanje za slovensko kulturo, so v tem obdobju ustanovili številna kulturna društva in klube, ter organizirali različne izobraževalne dejavnosti in prireditve, ki so spodbujale slovensko etnično identiteto. Slovenci v Denverju so tako naredili veliko za ohranjanje slovenske kulture, ne zgolj v Denverju in Koloradu, temveč tudi v vseh ZDA. Med njimi je bilo kar nekaj zelo dejavnih piscev in tudi na nacionalni ravni uveljavljenih glasbenikov. Ustaljeno življenje že v povsem ameriško družbo vključenih prebivalcev slovenskega etničnega porekla v Globvillu je prekinila gradnja 4-pasovnih meddržavnih avtocest Interstate številka 25 leta 1953 in pa številka 70, ki je leta 1964 slovensko naselbino dobesedno presekala na dvoje. Etnična struktura naselbine se je še znatneje preoblikovala s procesom suburbanizacije v 60-ih letih, ko so se začele mlajše generacije seliti v denverska predmestja, na območje Globvilla pa so se začeli priseljevati mehiški Američani. Tu lahko potegnemo zanimivo usporednico, predvsem sociološkega vidika, nekako z slovenskimi priseljenci, ki so se tja priseljevali 100 let nazaj, pa je kar nekaj skupnih točk z današnjimi tamkajšnjimi priseljenci mehiškega porekla. No, slovenska naselbina je tako začela v 70-ih letih znatneje nazadovati in je do 80-ih let 20. stoletja v geografskem smislu praktično izginila. Tukaj na teh kartah zanimivo vidimo, kaj je najbolj botrovalo geografskemu izginotju slovenske naselbine. Takole se je nahajala slovenska in hrvaška naselbina in vidimo, kako je po severu dobesedno presekala avtocesta Interstate številka 70, medtem ko je številka 25 vplivala na spremembo etnične strukture v celotnem Globvillu. No, navkljub navedenim neljubim dogodkom pa se je tamkajšnja slovenska skupnost sicer v obliki razpršene poselitve ohranila vse do današnjih dni. Danes slovenski Američani za medsebojno komuniciranje, predvsem pa komuniciranje z društvi in drugimi slovenskimi organizacijami, uporabljajo nove tehnologije, med katerimi ima seveda najpomembnejšo vlogo svetovni splet. Kljub temu, da so se slovenski Američani iz Globvilla izselili, pa sicer redki še vedno obiskujejo tudi cerkev svetega Rožnega venca, saj so nanjo osebno
navezani, bodi si so bili tam krščeni, so se tam poročili njihovi starši in tako naprej. Onegdaj slovenski naselbini v Denverju še danes, poleg napisov na vitražnih oknih in spominskih ploščah v cerkvi, spominjajo tudi slovenski običaji, ki so prisotni na različnih, zlasti župnijskih prireditvah v Globilu in pa zabavah denverskih društev slovenskih organizacij. Na cerkvenih bazarih tako udeležencem pogosto postrežejo z značilnimi slovenskimi etničnimi jedmi, med katerimi so potica, štrudel in pa kranjska klobasa, na zabavah v župniji in na zabavah društev pa večkrat na harmoniko zaigrajo in pa zaplešejo na slovenske polka melodije. Hvala lepa.